kako prepoznam zgodbo. To se moraš pa naučiti mi, to, da imaš vkopa ušesa za zgodbo. Ne? Uh-huh. A veš, zdaj to ti vprašaš, kako prepoznaš dobro zgodbo. Uh-huh. A veš, se to je ful direkten vprašanje. Uh-huh. Dobro zgodbo, recimo, da jaz se bo danes v kliničnem centru na polikliniki. A ne? Okay. Zjutraj. Tako ful zanimiva je ta pandemija. Ne? In jaz sem sedel tako na rdeče označeni klopi, imajo rdeče označeno klop, ki može biti dva metra stran od ljudi, pa sem bral eno tablo nasprot sebe, a ne? Uh-huh. In gore nem pisal, pazite, kako se obnašate na pikniku. A ne? Se pravi, morate več biti narazen na vono. Se pravi, no, tu bolenci. A ne? Ja, in kar od enkrat, kjer sedim, medicinska sestra na cel glas zakriči, Olga Drinič, Olga, a štekaš? Ja. Jaz v tem trenutku tako začnem razmišljati o tej Olgi, a veš, kdo je Olga, a ne? Ko ona, ko je on, a veš, kdo je ona? In vidim tako eno, ne vem, gospo 50-ih let, vstane in gre, ful hiter, a ne? Ful ja. Hiter mi je mene, pač ja produni mi vrati. Tista vrata so tako za čošku, ne vidiš jih, zato ker pač ti si na hodniku, vrata so pa za čoški, sam glas slišeš, a ne? Ja. Sam glas slišeš, ko se en zadere. Kdo je na vrst, a ne? In jaz sem začel razmišljati o tej Olgi. Se pravi, Olga je prišla pred bolnišnico, bila je ful velika vrsta. Ko je prišla po stopnicah poliklinike dol, so izmerali temperaturo z tisto pištolca, veš, ko imajo kar te Kitajce, veš, ja, kaj ti prav zmer s pištolco. Isto so ne izmerali, a ne? Res, okay. Ja. In ti zmer to s pištolco, temperaturo. Jaz sem jo videl, kako ona kome diha za masko, razmišljal sem, kako kome diha za masko. Prišla je gospa, usedla se je tam dol, usedla se je pod eno uro, ki je bila taka rdeča ura, gore je bila 15-7 zjutraj. Uh-huh. Ko je ona prišla ven iz te ordinacije, sem jaz videl, da ona ful težko hod. Pa takrat sem opazil, da ima ful lep pleten šal. Ko da se vidi, da je ona pač tako urejena bila scena. Ne? Uh-huh. To so vse karakteristike in podrobnosti, kar rabe dobro zgodbo. A me zastopaš? Uh-huh. Da ti ko prepoznaš zgodbo, lahko prepoznaš zgodbo v kjerikoli stvari. A ne? Samo moraš vedeti njeno preteklost, pa moraš vedeti sedanjost, pa moraš vedeti del prihodnosti. Ne rabiš vedno nujno imeti prihodnosti. Zakaj pa moraš vedeti njeno preteklost? Njeno preteklost moraš vedeti zaradi tega, ker da ti narediš dobro zgodbo, rabiš vedeti v osebi, ki igra v te zgodbi, čim več stvari, zato da je lahko to ful bolj pristno izpade. Zato, ker če bom jaz Olgi rekel, da je njen iz Kopra, pa da ima njen mož ful denarja, okay. A ne? Pa da je srečno poročena, ima tri pse, novo fodlanca, hud avto, vse. Se bom jaz novo drugač predstavljal, ko bo šla ona ven in bo zgodba lahko imela drugo noto, drug namen, če bo ta Olga recimo ena starka, ki nima nobenega, ki je brez vsega, tukaj je zdaj prišla na to polikliniko, ščitam samo ful velike probleme in piše zgodbo njenega življenja, ki je napisala res dobro knjigo, recimo. Uh-huh. Štekaš. Okay, štekam, in ti pač oseba oziroma zgodba čist drugačno zveni, čeprav je lahko v isti vizualni podobi. Zato rabiš vedeti čim več o svoji osebi oziroma o temu, kar govoriš. Tem se reče raziskava.